Strop Sikstinske kapele je časovna ladja razvoja človeštva. Na 11 freskah osnovnega dela te ladje vidimo posamezne človeške dobe. Če odštejemo kljun ladje na eni strani in motor na drugi desni strani, torej Zaharijasa in Jonasa, je med njima še 9 upodobitev zgodovine človeštva. 4. freska pa je nekaj posebnega. Je edina, ki je narejena iz 2 zgodb. Če jo prepolovimo, vidimo, da govori v prvi polovici o raju, v drugi, desni strani, pa o izgonu iz raja. Torej o 2 stvarih ista freska. Freska namiguje celo na jabolko, razdeljeno na 2 dela, in na sredi tega jabolka je kača, ki uvija drevo življenja. Kaj pa je sedaj to? No, poglejmo si torej to dvojno fresko Michelangela Buonarrotija. Izgon iz raja. Ampak na levi strani ni izgon, ampak je predvsem raj. Torej, na levi strani vidimo, kako Adam krivi drevo življenja z levo roko proti sebi in s kazalcem desne roke, ki je oblikovan v obliki kljuna, nekako grozi kači s podobo ženske, ki drevo trdno ovija. Seveda gre tu za simbole in zato to glejmo s kančkom fantazije. Kazalec v obliki kljuna, kot povem, ponazarja neko grožnjo, lahko pa tudi spopad. Upodobitev kače z ženskim trupom pa kaže podobo same podzavesti Eve, ki je zleknjena pod drevesom življenja. Torej, ta kača z njeno podobo, sicer malo mlajšo, nekako rdečevo obraz in žarečimi lasmi, je njena dvojnica. Eva je zleknjena pod drevesom življenja. Kača se ji prikazuje kot nekakšen demon. Ta njen drugi jaz, deloma nezavedni del Eve, lahko imenujemo kar Ištar. In ta kača zastruplja Evo z nezadovoljstvom. Ona je pa zleknjena pod tem drevesom, nekako ji je lagodno. Eva predstavlja prvotno mati človeštva, sveto porodnico, ki zagotavlja nesmrtnost ljudi kot rase. Sprvotno so jo imenovali Hava, torej Eva v raju je Hava. Kasneje tudi Ereški gal. Eva bi lahko izbirala med tistim, kar ji nudi Adam, Kadmon. Lahko bi sklepala zavezo z njim. Ne, njena leva roka jasno kaže, da sklepa zavezo s kačo. Torej z močjo nezavednega za Ištar, s ciljem, da podredi drevo življenja. Zato početje mora pridobiti Adama Kadmona. Glejte obrnen položaj glave. Takrat sta Adam, Kadmon in Hava v medsebojnem skupnem raju. Ko je Eva kot Hava obrnjena proti Adamu, pozablja na svojo podzavest, na kačo, ki hoče podrediti drevo življenja. Ko je z Adamom, Kadmonom, je zagledana v njegov spolni ud in s svojim občudovanjem in ukvarjanjem s falusom omogoča hitrejši razvoj spola svojemu možu, da še bolj postane moški kot je. Zemlja je kakor jabolko z vsemi svojimi vodami, gorami, drevesi, živalmi, ljudmi. Da, tudi ona zoji. Tudi ona ima svojega ljubimca in si želi njegove topline, kakor vsi. Jabolko, ko ga prerežemo vodoravno, dobimo simbol, ki ga poznamo še dan danes, simbol zvezde, simbol petokrake zvezde, simbol človeka. Kdo je Adam Kadmon? Tu imamo namreč 2 opredelitvi. Adamah pomeni, da je bil kreiran iz ila, torej narejen. Kadmon pa pomeni, da je bil vladar energij, duhovno drevo, tako na nebu kot na zemlji. Kreacija je omogočila izjemen vzpon posodobljene človeške rase nekdanjih gospodarjev. Obenem pa je tudi razlog za tako imenovani izgon iz raja. Poglejmo si kazalec desne roke Adama.
ki je v obliki kljuna, simbola ptiča. Poglejmo si še roke Eve. Desna je usmerjena proti zemlji in govori o novem rojstvu, z levo pa podzavestno grabi za sadovi drevesa življenja in sklepa kupčijo, zavezo s kačo, ki počiva v njej sami. Pričakuje oblast. Poglejmo si še bistvo freske Sikstinske kapele Izgona iz raja. Izza glave Eve lahko vidimo suhe ostanke še enega drevesa. To posušeno in uničeno drevo govori, da je bil en človeški rod iztrebljen. To drevo poimenujemo z drevo spoznanja, ki je tihi glasnik neizmernega grozodejstva, ki onemogoča zaupanje med Adamom in Evo in v času preraste v vse bolj odprto sovraštvo. Iztrebljen rod bom poimenoval z kromanjolci, simbolno, ni nujno, da je to točno. Starodavni arhonti, ki so v Bibliji poimenovani za velikani, v Iliadi pa recimo z ajanti, kiklopi in podobno, so iztrebili predvsem moški del, pa tudi velik del ženskega rodu. Izbrani ženski del rodu kromanjolcev pa so si vzeli za potrebe kreacije Adama Kadmona. Narava v svojem repu ohrani vse, kar je pomembno. Od zmag do porazov do odločitev, in narava daje možnost ponovnemu rojstvu v novi nadgrajeni obliki. Drevo spoznanja. Kot nemi pričevalci, glej, kot spremenjeni v skale, rod nekdanji, rod iztrebljeni, je še vedno tu, nasmejan in klen iz pradavnine. Da, izdala si svoj rod in odšla si z Adamom, gospodarjem svojim, a tu med nami si bila čaščena, mati vsega, tudi nas, ki smo bili iztrebljeni. Vse dobro, hčerka moja, a vedi, življenje bodi in ne smrt. Več je bolje, manj izbris. Dopusti raznolikost in vedi, čudeži obstajajo. In največji čudež v svetu tem je ljubezen, ki je večna. Ištar maščevanja se bori za pravice svojega rodu tako, da zasadi svoj meč v tilnik Adama Kadmona, v področje glave, kjer se nahaja volja človeka. Adam gleda stran, saj svoje žene ne zmore prepoznati, je nekako duhovno slep, zaveden. Napad zaradi ognja spoznanja se namreč dogaja na intimnem področju med številnimi. Krili z rokami, da bi se obranil, a se bori tudi na slepo. Prišlo je do razpada skupnosti. Adam Kadmon si res najde nekaj zaveznic, a je kljub delni fizični zmagi moralno potiskan v kot. Zaspi. Vse genocidne vojne imajo podobne posledice in verjemite, ta, ki se je zgodila, je bila strašna. Če pogledamo Evo, vidimo, kako je postala grda. Eva je v svojem maščevanju pristala na začasno smrtnost. Roki je namreč prekrižala. Kljubuje. Z desnico je namreč oblikovala kljun, saj prevzema duhovno vodenje in postaja možača. Želod hrasta, ki simbolizira drevo življenja, ne pripada več dobi, zato ga en od angelov odnaša. To vidimo v zgornjem delu slike. Tako Ava kot Don sta bila izgnana iz raja, medsebojnega iskrenega zaupanja, lagodnega obilja in miru. Ti dve imeni sta ključ, ki ga še dan danes izgovarjamo, ko poimenujemo največjo reko v Evropi, Donava, Don in Ava. Spor pa se dogaja tudi na nivoju žensk, torej del žensk je sledilo Adamu, imenujemo jih lahko Ereškigal, pa tudi Ava in podobno.
Tukaj pa si poglejmo neke vrsto vaze iz Eubeje, torej v Grčiji. 2 dami in ena časti kačo, druga jo odklanja. Jo ti častiš, a jaz se je ne branim. Preteklost, ki v meni spi, dviguje se in hoče svoja maščevanja. Posledica zastrupitve tilnika je brezvoljnost in oslepitev, pa tudi sramota spola. Strup namreč deluje postopoma in vsak prihodnji rod še bolj oslepi. Ona postane prestrašena, maščevalna, zadebeljena, duhovna starka. Vedenje o početju kreatorjev sodobnega človeka povzroči ne samo glavobol, ampak tudi gnus. Polne jame trupel in reke krvi, a preko tega smo bili kreirani mi iz bistveno primitivnejših prednikov. Razpad krhke skupnosti, temelječe na lepoti in užitkih in vsesplošnem veselju, je bil neizogiben. Dokaj razvajeni ljudje s podarjenimi znanji in močmi duhovnega so padli v medsebojna obtoževanja in vse bolj grobe in vse pogubnejše boje za oblast. Kazen za iskanje slabosti namesto iskanja dopolnjujočega se imenuje zadnja sodba. Vladislav Stres.